Najsodobnejše tehnologije za gojenje zelenjave smo pripeljali v Ljubljano. Ne dobesedno, ampak s posvetom, ki ga je ekipa portala Agrobiznis pripravila skupaj s Kmetijskim inštitutom Slovenije. No, na terenu so nekateri najnovejši trendi prisotni tudi že pri nas. Najbolj intenzivne tehnologije so seveda hidroponska, razne oblike hidroponske tehnologije, tako imajo v Panorganiku in pa Lušto. Panorganik, ta moving gutter system, pa klasični sistem v pridelave paradižnika, primer Lušt. Panorganik, njihov najbolj znan izdelek je živa solata, bo še letos na avstrijskem Štajerskem postavil svoj drugi rastlinjak. V Sloveniji trenutno smo v fazi razširitve za 12.600 kvadratnih metrov, to je 1,26 hektarja. V Avstriji pa hektarski rastlinjak, podoben kot v prvi fazi v Sloveniji. V katero smer pa se razvija oprema za pridelavo vrtnin na Nizozemskem? The latest trends in horticultural production in the Netherlands are partly based on government regulations. EU government wants us to have good water quality in the environment, so we need to get closed greenhouses, as we call. Closed greenhouses means that all the water that you take in the greenhouse and you are using, you have to recycle, and when you dispose it, it must be cleaner than you took it in the greenhouse. So we're working on that on the moment. Another part is getting more sustainable as well, using less energy for the same amount of yield, or even to get more yield. So we're innovating and learning about how to control the climate in greenhouses. Other parts is growing on water, so on hydroponics, and using artificial lights, so the LED lights is. Posamezne izboljšave moramo v Slovenijo še pripeljati. V bistvu tu imamo še zdaj ta način nadgradnje z LED osvetlitvijo in pa brezpilotne letalnike ali pa neke take tehnologije, ki so v osnovi bolj primerne v tem trenutku za naše pridelovalce, ki pridelujejo veni, se pravi sodobni namakalni sistemi. Tu nam tudi manjka stvari ali pa neki sodobni pobiralci, stroji, mehanizacija.